Živijo, Anja, Horvat je rumel, danes sem se pa usidrala na Nizozemsko in sicer danes je z mano Sara Braj, Tjaši, Artnik Knibe, oh, tulipani. Ona je avtorca, ne me mest, ki bom pozabila. Ona je avtorca knjige Ranljiva in praktik metode Heart and Soul Healing. Tako da, Tjaši, čau! Čau! Kako si? No, v redi, evo, pomlad se prebuja, tako da nam nič ne manjka. A to so že zdaj? To so že zdaj. A ste imeli lep sonček danes? Danes smo imeli zelo lepo vreme, tako da to je nekako, nisem ne znam opisati, no, tako da po mojem pol leta dobiš malo vode in jo spiješ. Nekako je to zadovoljstvo, ko sediš zunaj in piješ te sončne žarke. Je bilo že vzdušje, verjetno, v mestu? Pa ja, mislim, vidite, tjele, ko začne, tudi, to je vse zbrbota, mislim, ptički začnejo peti. Tako se pročuti ta pomlad, ki sili na plano, jo je slišati posod. Ptičko je tle ogromno. To moram reči, da sem prav presenečena. Koliko je to ptiče v različnih vrst, mislim res, kada gledeš ven, to vse neki frfota, račke, ono drugo, ja, tako zdaj živo. Zanimiv. Ja. In evo, prebuja se narava, a bi lahko rekla, da se tudi človeštvo prebuja, ali ne vem, zadnje čase se veliko govori prebujanje, a se ti zdi, da je to nek buzzword, ali je to dejansko... je dejansko na tem nekaj, da se res prebujamo. Pa kaj zate sploh pomeni prebuditi se? A bi zase rekla, da si prebujena? Ja, moram reči, dobro, da si mi rekla za ta buzzword, ker tudi sama se nekako zdaj že pazim v bistvu čisto vsako besedo, ki jo uporabim, ker ne vemo točno, od kje prihaja, right? Like, mislim, in mislim, da tudi recimo te se mi zelo pomembno tako imeti pogum pri tem, da se redno sprašujemo, ni sprašujemo. Recimo, mogoče smo se kakšnih jezika in nekih besed, ki so prihajale iz takšnih in drugačnih centrov manipulacij, smo jih mogoče privzemali v neki naivnosti, ker se nam je zdelo, da se lažje z njimi opisujemo in povezujemo. Ampak se tudi sama redno izprašujem. Zdaj, za začetek, recimo, o tem prebojenosti, snaš razsvetljenje in karkoli, ne, smo na to pripeli. Bom tako rekla, mislim, zame je tako to pot in je cilj, pa mogoče za začetek, ne, ker se mi zdi recimo, da nekako se je zelo močno ustalila na taka želja ali neka projekcija umska, da naj bi bil to nek cilj, da se vendar že enkrat to trpljenje v umu preneha. Mene po življenju uči, da je vse skupaj ena velika pot, realizacija, tudi če recimo človek začeti to globok stik z bitjem. Recimo temu, da je zame to prebujenje, če bi se tako izražala, da bi so ti, se začneš zavedati tega, da si veliko več kot zgolj misli telo. Konec koncev si pa tudi vse to, torej ne, da se od tega distanciraš, da ne delaš nekakih ločnic, ampak v bistvu, da se podaš na neko pogumno popotovanje po teh lastnih, svojih svetovih, sočasno pa se začneš tam notri dotikati tudi kolektivnih svetov. Tako da recimo tukaj, ko govorimo o tej enosti, je tudi ena beseda, ki je treba biti zelo pazljiv, da se ta beseda enost ne zlorabi za to, da se pač govori o te neki eni supici, right, ki malo diši po globalnih usmeritvah, ne, mi vsi ena zgodba, moramo tudi biti pazljivi, ne, v bistvu, da v to enost se vsi nekako nekaj tako se zlivamo, ja, vendar iz svojosti, ne, moramo imeti pogum, da prinesemo svojost tega unikatnega izkustva v neko celotno ekosistem, ki ga živimo, ampak zelo paziti, ne, da nas te ne zavede, tam, bom rekla tako, no, kaj nas zavede. Zdi se mi dosti, kad zavede to, da nismo povezani med sabo, nismo povezani s sabo, nismo povezani z naravo, nismo povezani s stvarnikom, karkoli že to komerkoli pomeni. In zaradi tega, ker nismo povezani, smo neverjetno ranljivi. In tukaj recimo apropo zavedanja ali nezavedanja bi dala recimo na drugo stran nezavedanje to, da postane, da na nek način posojamo svoj um takšnim in drugačnim silnicam, ki si ga potem seveda z lahkoto lastijo. Ja, super. Se mi zdi, no, da se nekako prebujava istočasno, mislim, na podoben način. Ja, to mi je bilo zelo všeč, ko si upozorila na te besede, ko tudi sama opažam, ne, da tudi
lahko je pač na nivoju neke vizije, lahko stvar zveni zelo lepo, in se celo strinjamo, ne? Seveda, vsi smo za zdravje, za srečno življenje, ne? Zalom se pa pol pot, ne? Kako bomo to uresničevali. Ne? Tako da ja, to se mi zdi super. No? Omenila si pa tudi ranljivost, ne? Kar itak ne more, ne moremo mimo te teme v debati s tabo, ne, glede na to, da si napisala knjigo Ranljiva, kakor sva rekle. Zato se mi zdi, ne, da si nekako idealna sogovornica, da ti naslovim vprašanje, ki me že dolg časa muči, ne. In sicer, dostkrat se sprašujem, a veš, kaj pravijo, ranljivost je, da se pač tam skrivajo hkrati naše največje moči, a ne? Lepota paradoksov. Ampak moj um tega nekako noče zapopasti, ne? Kako gledaš ti na to? Zakaj je ta ranljivost, ki nas dela najbolj šibke, hkrati naša največja moč? Ja, za začetek mogoče bi tle rekla, recimo, iz kjere perspektive to gledam. Jaz sicer vidim vseeno malce tako, nočem ločevati, pa vendar recimo, ko opazujem izbiti na svoj um, opazujem tudi v bistvu, kako ta um je v nekih, bom rekla, na nek način je zelo deljen, stratificiran. Torej, recimo, ima več različnih delov, ki med seboj igrajo nek ekosistem. Torej, recimo, biti mogoče in tak, ko na enem robu uma, silno opazuješ te dinamike. In recimo, ko govorimo o ranljivosti, za začetek se mi zdi izjemno pomembno vprašanje, recimo, ne tebi v tem primeru, kateri del si ne želi ranljivosti, ker sem pripričan, da niso vsi deli, ne, niso vsi deli v našem umu, ki se bojijo ranljivosti, ne. So recimo deli morda, ki se vanjo zaganjajo, so deli recimo, ki se iz nje umikajo. Tako da mogoče že to se mi zdi zelo pomembno, da se človek pri sebi vpraša, kateri del v mojem umu je tisti, ki se te ranljivosti boji. Zakaj? Zato, ker v bistvu potem nas to lahko pripelje, ne, po neki poti, v dele recimo našega izkustva, kjer mora biti smo zaradi takšnih in drugačnih razlogov se ustrašili svoje ranljivosti in na njo začeli projecirati nek krč, nek spomin na travmo in mogoče na nek način pravzaprav neko ponotranjeno ločenost. Čeprav v resnici, ne, če pa zdaj mi da pogledava iz teh roba, ne, opazuje recimo nekje na veji dol tale um, okay, pa lahko recimo vidimo, ne, da mislim rekel, tako vsak od nas, ne, ko gre po teh svojih popotovanjih skozi svoje ranljivosti, lahko pač vidi, da dejstvo je, da na nek način vsak od nas je dobil v svoj paketek življenjski neko dozo informacij, izkušenj in zgodb, ki jih poskušamo vsi postaviti nekam na svoje mesto. In ranljivost je v mojem kontekstu ta pripravljenost na to brezpogojno odprtost, odprtost do svojih ran, odprtost seveda potem en do drugega, odprtost do tega, da znova zaupamo, odprtost do tega, da se znova upamo na polno ljubiti in odprtost tudi pravzaprav do tega, da nas bo morda spet bolelo, ampak spet tudi odprtost do tega, da bomo morda v tej novi bolečini bili dovolj postavljeni, zreli in močni, da bomo takrat videli situacijo drugače. In tukaj mogoče se mi zdi recimo ena zelo, zelo močna informacija, ki bi jo izpostavljal ta zrelost, / ranljivost, te dve gresta zelo dobro skozi. Ne, zelo dobro sodelujeta. Torej, v bistvu se zaveda, da smo na popotovanju in tako je izjemne zrelosti, ne, zorimo, gremo. In sem pripričana, da v bistvu neke ranljivosti ali pa neke situacije, ki bi jim pripisali, da smo bili v njih ranljivi, bi nekoč ovrednotili drugače, kot na to kasneje skozi življenje. Tako da mogoče imeti tukaj recimo to zavedanje v tem, kaj pravzaprav so, v kakšnih ranljivostih smo se znajdli na nek način delati na tem, da osvojimo te svoje notranje, senčne situacije, v katerih smo se na nek način, ali smo zamrznili, ali se katapultirali van svojega telesa. Torej, kaj vse se za temi ranljivostmi, oziroma kar mi percepiramo za ranljivost, skriva. Ker bolj jih osvajamo, večja vrednost je seveda, da zorimo, dele sebe vračamo v trenutek in smo, bom tako rekla, nič manj mogoče ranljivi, vendar bolj razumemo, kaj se dogaja in se lahko odločamo v takih situacijah za pogum, za ljubezen, apropo mogoče strahu in krču. Ja, razumem zdaj tvoj vidik, ne? Pa v bistvu mogoče tudi zdaj razumem svoj, ne? Iz kje sem štartala. Bolj z vidika preživetja, naprimer.
Pač verjetno, če prav razumem tebe, dejansko ranljivosti so nekaj, kar imamo vsi, ne? Kot si rekla, ne more se temu izogniti. In zato je pač smiselno, da pač se nekaj iz tega naučiš, ne? Da pač skozi to rasteš. To ti dejansko res lahko omogoča največjo rast, ker imaš očitno neke točke. Ampak recimo z vidika preživetja, ne? Ali pa recimo, da rečeva, tako, če pogledamo živalski svet, ki je žival ranjena, je ranljiva, se v bistvu zavleče stran, se skrije, gre stran izpred oči drugih, se da v nek varno zavetje. Ne. Tudi recimo, ne vem, v situaciji recimo umetnost vojne, ker kakorkoli obrnemo, včasih je pač lahko vse lepo, živimo v lepem duhovnem vesolju, ampak dejstvo je, da živimo tudi v živalskem, ne? Dejansko gre za nek boj za preživetje. In če kdaj, zdaj to zelo močno vidimo. Ne? In recimo pravijo, da pri umetnosti vojne, ne, dejansko se šibkosti ne razkriva, ali se jih, kako pa to gledaš? Ja, mogoče tako, recimo, kar se tiče, zdaj spet vprašanje, kaj je šibkost, right? Mislim, ne, kaj kdo razume kot šibkost, ne? Recimo, jaz bom tako rekla, človek je postavljen, ne, ki je notranje, seznanjen z svojimi, če hočeš, mehkobami, svojimi točkami, recimo, kje nas kaj boli, recimo, da je to ta šibkost, right? Ja. Ki je seznanjen s tem, se na nek način tudi zavete ga in osvajate svoje notranje mehke točke. Torej, na nek način recimo ni usmerjeno vzven, ampak je usmerjeno znotraj v spoznavanje teh svojih mehkih točk. Ampak, in seveda to, Amerika, tako, kar se tiče recimo ranljivosti, jaz sem do tega, da bi zdaj človek kar tam, ne vem, da razumem, že bi kar tulili po celem svetu, ne, zdaj kar dejstvo je, da pač vsak od nas recimo imate neke mehke točke. In mislim, dejstvo je, da recimo to tako, tudi če bi mi želeli vse to kontrolirati, ne, ker imamo recimo ljudje, si zelo želimo kontrolirati stvari, jih na nek način ne moremo. Prišli nam bojo pravi ljudje na pot, ki nam bojo gravno na pravi trigger pritisnili, da bomo imeli priložnost uvida znova v to našo, če hočeš, mehko točko. Mislim, mogoče izogibam besedi šipki, sem mnenja, v bistvu to niso šipkosti, ampak konec koncev so samo neke mehke točke, kjer resoniramo na neko notranjo bolečino. Torej, se zavedati v bistvu, da ne glede na to, odkot prihajajo te zunanje s ulice, jih sprejeti kot opomnik, kot trigger, da pogledamo vase in pogledamo, kje se nas neke stvari dotikajo. Če se slučajno počutimo v tem nedovolj močni, poiščemo pomoč, se ojačamo v prostorih, kjer nas jačajo. Sveda pa dejstvo, če se pa tle recimo zdaj greva, naprej, je pa tudi to. Treba na tej svoji poti tudi evidentirati, da pač ali pa si prizna, da niso seveda vsi ljudje na drugi strani prepojeni z dobrimi namerami, z ljubeznjo in ne, z dobroto v srcu in ne vem kaj. Mislim, da smo tukaj tudi na poti zorenja vsi zaštekali, da pač eni ljudje preprosto ne zasledujejo takega popotovanja in iščejo svoje notranje moči v bistvu na ta način, da srkajo iz okolice energijo, identiteto, ma ni da ni, v bistvu potrebujejo na polno okolico, da se polnijo, ampak spet, tudi če naletimo na nekoga, ki ga percepiramo kot takega, ki srka iz okolice in nas posrka, kje mi dopuščamo, da se to dogaja, kje je moja notranja, recimo, set informacij, kjer lahko naredim premik, kjer lahko transformiram to svoj notranji svet, zato da se na zunanjosti, v bistvu, pa da se mogoče ta človek, bom rekla, tak tip ljudi, ne bo tako intenzivno me dotikal. Kar ne pomeni, da ne bojo obstajali, ampak pomeni bolj to, da se nas ne dotika in da se ne počutimo tako neverjetno ranljivi. Tudi, recimo, kar se mene tiče, da je ta odnos v bistvu do te notranje moči je ena taka globok priseg temu, da bom do sebe in do svojih notranjih bolečin brutalno iskrena. Res, brutalno iskrena. In gledala, kje manipuliram sama sabo, kje imam obrambne mehanizme, kje poskušam to svojo bolečino zapirati. Kako se v mojem umu določeni deli aktivirajo, zato da mi zaščitijo notranjo jedro, zato ker se bojim, da ne bo prišlo do napadov do zunaj. Torej, v bistvu, razvijati to lastno notranjo inteligenco, razumevanje v bistvu, kako mi zaščitimo sami sebe v apropo okolici. Ker seveda pravim, to so inteligentni mehanizmi, to ni nekaj, kar bi kar mogli za vsi nekam odmetati stran. Ne, imajo svoj namen, zakaj so zaščitili. Ampak mic po mic, počasi, ta notranja kvaliteta, jo jačati
in spoznavati svoje obrambne mehanizme, na kakšen način, zakaj so tam in v bistvu kakšno vlogo imajo. Ne, ker pravim, enkrat, ko pa mi začutimo to notrino bit, potem se pa tudi konec konca te obrambne mehanizmi začnejo v bistvu sproščati in postanejo samo še deli recimo uma, ki komunicirajo z bitjo in se skupaj igrajo. Postane veliko bolj igrivi deli, ne tako resni, resnobni, stiska dol in se bat, da se ne bo kje kdo napadel. Mislim, to je tako veliko popotovanje. Odpirati, zapirati, odpirati, zapirati nežno. Včasih na nekaj odpre, po nas nekaj zapre in na poti. Predvsem, ja, predvsem pač zaradi tega se ustavljati, ne, na svoji poti, mislim se, papak pač it, ne, dejansko, ti si se zelo pogumno vrgla, v, mislim, ne, je bilo to en način soočanja s svojo ranljivostjo, ali kako je pač to tvoje popotovanje v kamino, na podlagi katerega je tvoja knjiga nastala? Ja, sigurno, ja, bom rekla, to je bila ena zanimiva pot, ker je šlo za miks, mogoče že recimo na take globoke prisotnosti, tako da v bistvu na San Camino sem šla za eno veliko bolečino in sočasno ob izgubi očeta in sočasno v bistvu z eno tako pomirjenostjo in tem notrnim globokim stikom. Tako da na nek način sem si želela iz svojega telesa iz stisniti ven bolečino in trpljenje v tem v bistvu, ko nekoga tako zgubiš, opazne recimo, da se en del mojega obrambnega mehanizma zanikanja aktiviral nezavedno v umu, ampak sem ga sčasoma videvala in videla v bistvu, da je šlo prav tak prav freezing, tako prav zmrzneš v enem delu bolečino in to je bil pač obrambni mehanizem mojega uma, ki ni mogel sprejeti tega, v bistvu to je ta šok, ne, v hitri izgubi. Aha. Da je temu tako. In recimo skozi kamino nekako sem vabila ta del sebe in to svoje bolečino in to svoje trpljenje naj vstopi, naj me vzame. Ne? Naj me, ko so nami vzame, naj me raztrže, ker sem vedela, da v bistvu to more pa iz mene, ne? Ker če ne, je to sestavni del, v bistvu nekje tam čaka, tukaj čiči počaka in, ne? In tudi recimo sem se zavedala tega, da v bistvu to je bil naraven mehanizem mojega uma, ki je tako reagiral. Ampak zavest ti pa tukaj pomaga, da to stvar opazuješ in si lahko pravzaprav daš nek prostor in dopustiš temu delu, da se, kot sem prej razlagala, da se ti odpre, takrat, ko je pač čas za to. In včasih, pravim, jaz sem to izzivala na kaminu in se mi je prikazovalo in pokazalo, ne, v bistvu, pač, ne, v neki svoji, ja, neki svoji podobi, ob izgubi, trpljenja, bolečine in vse kar. Je, ne? Tako da takrat, ampak ne bom rekla recimo, da je šlo za totalno resolucijo. Dejstvo je, da v bistvu z ljudmi zelo dolgo živimo, se na nje navadimo in tle se jaz ne strinjam z mainstream psihologijo, v bistvu, da je treba 1, 2, 3 dne na ljudi pozabiti. Bolj sem mnenja, da je treba pač v srcu nekje skozi ta proces spuščanja, žalovanja, najti neko zdravo mesto in si vzeti tukaj pač nek svoj čas in seveda, če ljudje pri tem rabijo pomoč, naj si jo poiščejo, ne zato, da jih nekdo takrat v ljubezni prime in imeno tako varnostno mrežo nastavi v bistvu ob takih izgubah. Ne, ker pravim, ja. Ja. V bistvu je verjeten ti pač to, ti to znanje pride prav, ne, verjeten v času zdaj tega nekega kolektivnega kaosa, da dejansko res ustaješ, kakor se reče, v prisotna v trenutku s sabo in z vsemi občutki. Kako tebi to uspeva oziroma kako bi kaj bi svetovala drugim? Mislim, v vsakem primeru recimo jaz tako opažam, da zadnje 2 leti so bile definitivno za vse na nek način, ne, rock and roll, ne, mislim, zdaj spet smo tam, no, vsaj, rekla, ne bom rekla za vse, no, ampak pač, ne, ljudje smo si različni in tudi konec konca v tej situaciji sem imela ob sebi ljudi, ki so popolnoma zignorirali celotno stvar. Ampak so jo lahko, ker so imeli pač recimo tle na nizozemskim gledam, ja. So bili pač v takih pozicijah, ne vem, recimo delali v javni upravi, oni so bili doma, nisi jih kaj dosti takljno in v bistvu so popolnoma verjeli v vse skupaj in ne, so doživljali zadevo popolnoma drugače, recimo, kot sem jo jaz. Zato pravim, ne morem glih reči vsi, ne, ampak recimo eni smo mogoče to malce bolj intenzivno doživljali in se nas je bolj dotaknilo. No in v tem smislu recimo bom rekla tako, no, jaz sem se nekako našla z eno, se mi zdi, eno zdravo mero na eni strani upogleda v to, kar dogaja. Torej recimo
pogum za to, da raziščem, ali je resnično vse tako, kot samo zgleda na površju, ali pa seveda, kaj se v podzavesti še vse skupaj trenutno melje in dogaja. In ob tem z eno zdravo mero optimizma in svetlobe in ljubezni. In jaz pač imam to globoko povezavo s stvarnikom in sem se mu večkrat sem predajala to težo teh informacij, ki so prihajale čez mene. Aha. In jih nisem držala zase, ker se pod zavedam, so neke stvari, ki se trenutno dogajajo, ki so večje od mene. Torej recimo, ne vem, tudi občutki nemoči, občutek, da bi ne želel nekaj spremeniti, pa ne moreš, ta frustracija, pa potem konec koncev koncentracija na to, kaj lahko spremenim. Ne? Torej sem se tle v bistvu potem usmerila, ok, kaj lahko naredim, ne? Kaj lahko, kje so recimo neke točke, kjer lahko doprinesem v bistvu ne, trenutno prostor informacije, ki bi lahko ljudem dali neko moč. Ali pa recimo jih motiviraš, ali recimo, ne vem, pomagaš konec koncev ljudem skozi svoje delo. Skratka, tle sem si rekla, ok, do tle pridem, več kot toliko pa nimam pod kontrolo in v bistvu prepuščam ne, stvarniku v to, da se v bistvu stvari postavijo v res najvišje možno dobro. Mm. A pa glede na vse to, kar vidimo v zadnjih 2 letih, pa glede na to, kaj nas uči zgodovina, ne, ki jo poznamo odprej, a verjameš, da dejansko lahko nekoč ljudje zaživimo v miru, ali je to pač človek žival, ki se bori za svoj obstanek in bi nam bilo čist prelepo, če bi bilo vse mirno, ali dejansko lahko pridemo do te točke? Kaj praviš, kako ti gledaš? Mislim, tako, jaz mogoče sem tle malce recimo v tem smislu, si včasih rečem, se ne vem, veš, ko si rečem, jaz imam pač zase tako, ne, za pač djevo, ko je sela, ne, pač nikoj ništa, jaz sem igrala odbojko, ne, in imela vsa ta, jaz sem igrala odbojko, recimo, če, ne, govorim, jaz sem igrala odbojko, ne, se shajam iz tega, stoj sem igrala odbojko, mene samo to zanimalo in ba, ne, in če se recimo, ne vem, če sem jaz tako se dotaknem takih, ne, teh globokih svetov, v bistvu, katerih se tvoj um in osebnost tako neverjetno pomirita in najde ta en tak prostor uskladitve in harmonije, v kateri v bistvu vidiš, kako harmonično v resnici je življenje in kako je pravzaprav samo en mikrodelček tega celotnega ekosistema, ne, življenjskega človek s svojim umom, torej ne cel človek, samo njegov um in vse, kar brbota v njemu. In če se v bistvu, ne vem, sečem, pa če se ta djevoka izsele, ki gleda odbojko, ne vem, se meni lahko uresničiti taka realizacija v umu, potem si verjamem, mislim, verjamem, da se to lahko dogaja in se dogaja, kot to pažem druge ljudi, ne, v bistvu kakšne ekspanzije zavesti in koliko, recimo, to niso neke prazne puhlice, to res opazujem močno prisotne posameznike, ki so res integrirali to v svoje bitje, in pravim, iz te pozicije mogoče, ki ni sam ta mikro človeški um, od tukaj srkam jaz neko upanje. Ne vem, kdaj, ne vem, kako in konec koncev to pravim, prepuščam tle stvarniku, ne, zase vem samo to, da bom naredila maksimalno, kar je v mojem oči, da pač prinesem informacijo o tem, da je možno, ne, da lahko se to dogaja v bistvu vsem in ne vidim razloga v bistvu, zakaj bi to samo nekateri utelesili, ne, zakaj s kjerega sveta se to dogaja enim in da kot človeštvo nismo pripravljeni v bistvu na ta premik v bistvu v smeri srca. Ker tudi recimo, ko sem potem kasneje z rucakom po svetu hodila in obiskala različne kontinente, različne ljudi, različne zgodbe in vedno prihajam do istega koncepta. Res, ljudje si suma sumarem živimo vsi v ljubezni, miru in pravzaprav rabimo zelo malo za srečo. In ja, kamorkoli, kjerkoli gledam, res, samo pač pravim, eno par troublemakerjev, ne, ki v bistvu dela tudi neko subkulturo hecno, ne, v bistvu nekih preseškov in ki na nek način zastrupljajo celoto s temi svojimi prazninami. In mislim, no, ko opazujem, recimo zdaj je že dolgo, no, v bistvu, kaj se dogaja, v katero smer ljudje grejo, kaj jih zanima, kako razumejo pomen enosti, kako razumejo problematiko polarnosti,
na kakšno mesto postavljajo, right, pojem recimo, ne vem, resnice, kako se zavedajo pomena ljubezni, se zavedajo recimo tega za skupno dobro, ampak res, se zavedajo recimo potrebe potem, da presegajo lasten egoizem, da preraščajo v bistvu, ne, te svoje lastne omejitve. Mislim, tega res, mislim, človek bi bil v bistvu krivičen, če ne bi rekel, da se, da si en drugemu pomagamo pri tem preraščanju, no, to, da smo veliko več kot skoraj, v bistvu, bomo rekli, ta mala skrčena bolečina, s katere delujejo mogoče nekateri že. Ja, zanimiv. Na drugi strani je pa tudi videti zelo močne dve ideje. Ne? Recimo na eni strani je ta usiljevan brezup oziroma naučena nemoč, ne? Na drugi pa jaz opažam ta zasanjana naivna odzemljenost. Ne? Tako da mi je všeč ta tvoja ta tvoja uravnoteženost, no, pač in ta nek stik z realnostjo. Super. Super. Kako? Utelešeni, right? Like, utelešeni, ja. Ne? Sam ja. Pravim, veš kaj, zelo težko so ljudje utelešeni, če recimo grejo v iskanje za svetlobo od ujeti v travmah, ne? In tudi te travme na nek način za trenutek mogoče z nekimi stimulansi trenutno presežejo, ampak še vedno se ne vračajo v svoje telo, presežejo mogoče v nekem zaznavnem svetu, niso pa tukaj, v telesu. Torej recimo, jaz pravim, kaj mi, ne, kaj mi vsa ta recimo, ne vem, dobro, se je ful zanimivo recimo imeti ta uvid, ne, da, da greš v podzavestne svetove in odkrivaš v bistvu in vlečeš nitke in lahko delaš neverjetne spremembe na tem in je to, mislim, tako res, ono 007, ko reče Italijani, ono 007, kako rečejo Angleži, imajo 007, nekaj, agent, ne, v bistvu se sprehajaš po teh kvantnih poljih in delaš recimo, ne vem, cele čarunije, ne, to je ful zanimivo in je super. Samo suma sumarom na koncu dneva se zbudiš v telesu, se zbudiš v umu, se zbudiš v osebnosti in najti v bistvu se pravi ta balans v tem, da se utelesiš in seveda za utelešenje moraš poloviti nekje po kozmosu dele tebe, ki so v različnih traumatskih izkušnjah postali zamrznjene. In dokler v bistvu se to ne utelesi v ne, embodiment, je človek ranljiv. Torej v bistvu si tu in si sočasno prelivaš ta svoj fizis, v zavedanju vse čas prelivaš in veš v bistvu, kam še vse človek seže. Mislim, brezmejni smo, no, res. Ja, kako pa gledaš na to, večkrat omenjaš stvarnika, pa zadnjič enkrat, ko smo bili tudi na Zoomu, ne, si omenila, da si Biblijo brala, pa mi je bilo zelo všeč, ne, recimo ta New Age duhovnost, se mi zdi, da je tukaj pač ima neko nastavljeno neko past. Ne? Kako ti prepoznavaš, kaj je ta zasanjana New Age duhovnost, kaj je ona prava duhovnost? Kako razlikuješ, no? Pa kako to, da si posegla po Bibliji? Mislim, Biblija me zanimala iz bo rekla, tega dela, nekako, mogoče bom tako rekla, moja pot recimo se je začela tako, duhovna, da sem jaz recimo, takrat, ko je mami umirala, sem prosila nekaj tam zunaj za znak. In ta nekaj tam zunaj za znak mi je en dan, ko sem se nahajala v tej mali vasici v Istri v Butarih in sva skupaj z možem, da je v Maticu, tako dva volka, vozila čez zunaj vasi, prosila v bistvu prednes, sva šla na to pot, sem prosila nekaj, če mi lahko prosim da en znak, ker jaz trpim in mi je grozno. Moja mami odhaja, jaz jo imam neskončno rada, jaz hočem vedeti, če je nekaj tam, kam ravno to gre. In ta isti dan sem se peljala skupaj in vidim jaz na nebu, mislim, tako da sem kar malo za otok malo van padla, v bistvu tako jasno nebo in potem se en oblak izriše velikanski in tak križ, ma mislim, tako prav v nulo svetlovo ven križ in odgovor meni. V bistvu to je bila taka globoka izkušnja, še danes mislim, me presune, ko o tem govorim. Mož ni mogo verjeti, mislim, in potem seveda prijem domov, mami pač probam to pojasniti in seveda ona je bila žalostna, ker ni ona tega videla, ne, ker je pač je želela imeti to izkušnjo, ampak potem sem je spremljala njeno smrt, bila ob njej, videla v bistvu, kaj je ona videla, imela ta blagoslov, da sem v bistvu v empatičnem doživljenju doživljala njeno smrt, doživela pač to, ko sebe, ko sprostiš, ko greš, ko izgineš v bistvu vseh teh nekih nevrozah, ki jih um ima, se zliješ v bistvu v to polje,
Ona mi je razlagala, kako so jo čakali na drugi strani, na nekem kolovozu njenim. Skratka, ta njena smrt je bila v bistvu zame tako eno neverjetno močno izkustvo. Videla sem njenega duha ali karkoli, recimo, se je to dogajalo na nebu, kako je to v bistvu svetlobo šlo, videla njeno zavest na njenem pogrebu, kako je se smejala. In jaz sem bila prav v enem stanju vznesenosti, ko sem v bistvu bila sposobna, da sem dobila dar, ne, da mi je v bistvu ta sila tako močno govorila. Tako da pravi, meni se je v bistvu ta zgodba začela na nek način zelo močno z enim simbolom, ne, ki pač spominja seveda na krščanstvo, ker sem pač jasno vprašala za vero. Kasneje se mi je recimo skozi življenje zelo močno izrisalo in jasno prikazovalo izkustvo Marije, ampak pravim, jaz nisem nič tega brala, jaz nisem šla recimo brati Biblije, nisem brala nobenih spisov, nič, nada. Imela sem intimno izkušnjo, na eni pač od meditacij mi je pač prišla Marija, pokazala, ne, kako je v bistvu ona doživljala smrt, kako je doživljala pač vstajenje svojega sina. In skratka, v celem tem filmu videla pravzaprav to predajo, to globoko ljubezen, to ranljivost, pravzaprav ona se je njemu odpovedala, ne, zato da je lahko dala, na nek način smo mi dobili dar te informacije, v bistvu, ne, kaj pomeni to vstajenje. Po drugi strani, recimo, jaz ne vem, energijo Jezusa, recimo, ko jaz to opazujem, to je ena čista ljubezen, to je prav. Mislim, kaj vse človek je lahko, ko si zmoremo samemu, bom rekel tako, ko si odpustimo svojo človečnost. Kajti mnogi nas smo tako napeti, smo tako v enem konstantnem občutku krivde in nekem konstantnem nalaganju nekih, res pomenega sramu in krivde. In ta podoba, ko se mi pojavi in se mi pojavlja, mi vedno znova prinaša eno tako neverjetno utelešeno ljubezen Boga. In pravim, jaz to doživljam sama, brez. Jaz Ja. sem Biblijo začela brati letos, takole, da vidim, počakaj, kaj to piše, ne? Da vidim jaz. Ker nisem si želela na nek način potvoriti tega mojega izkustva. In mi je bilo vseeno, ali mi pridejo vesoljci, ali mi pride Jezus in Bog, ali kaj. Videla Ja. pa sem, ko govoriva o Bogu, da v bistvu ravno zaradi tega pritiska na to besedo v socialnem okolju, iz katerega izhajam, ki ni samo, recimo, je na eni strani bil New Age, na drugi strani se je zgodil moment, recimo, pač iz sistema, iz katerega pač mi izhajamo, ne, v katerem sem tudi jaz odraščala, ni bilo lih fajn govoriti o teh stvareh. In sem prav videla, da ni točke, sem imela kar eno napetost do tega, da na polno sprejmem te besede in se očistim, prav očistim te besede, vseh teh projekcij, idej, institucije, strukture in kaj meni intimno, meni to pomeni, ne? Kaj jaz utelešam kot nekdo, ki ima izkustvo te enosti, kaj meni ta Bog je. Meni, ne? In je res neverjetno tudi ena stvar, kako se ta Bog spreminja, bolj sem v stiski, bolj je oseben. Bolj kreirava mogoče kakšne druge situacije, bolje to je na tako precej neosebna, drugačna kvaliteta. To prav vidim, kako se mi v umu se spreminja in oblikuje glede na potrebe, ki jih ima um in ta presežnost, ki istočasno obstaja. Tako zelo zanimivo to doživljati. Super, ja. Kako pa recimo bi svetovala tistim, ki recimo mogoče nimajo te povezave s tem stvarnikom? Kaj so tisti opozorilne lučke ali pa točke, na podlagi katerih lahko ugotovijo, da je pač to samo nek new age, ki ni recimo čist realen? V čem vidiš razliko? Moram prav dobro zdaj razmisliti, recimo, ko Ja, opažam, recimo, kaj me, ker je tako zapleten, ne, če sem čisto iskrena, tako je, sej zato, ampak right, bi bil. še toliko bolj, ne vem, recimo meni se je tako zadnje čase nekako razodela, ne vem, kako bi rekla, nekako dojela sem, da smo res v zelo taki triki situaciji, ne, glede na to, da se zgodba komunicira skozi to duhovnost, ne, po eni strani, ok, pustimo to, kar je na televiziji, pa kar so neke uradne, ampak recimo, dosta ljudi se dejansko zaveda, je
ne vem, pač se zaveda pač te duhovnosti, da smo duhovna bitja, kar pomeni, da smo nekako tudi v tvojih in v mojih krogih, ne, se verjetno sproščeno pogovarjamo o tem, ne, o duhovnosti, o duhu, o energijah, o občutkih, o vibracijah. In dejansko nekako se mi zdi, da tako res, tako kot sva rekle, naprimer to veliko prebujenje, ne, ljudje smo zapopadali, ne, ta duhovni vidik bivanja. Ne. In hkrati je pa neka zgodba teh, ki jo pripovedujejo na najbolj globalni ravni, ne, je tudi to zapopadla. Ne. In to se mi zdi tako nevaren, da če s to zgodbo komuniciraš neko svetlobo in ljudi peleš v neko... Ne vem kam točno, ampak... Ja. Mogoče, ja. Kako? Mogoče apatijo. Jaz mislim, bom tako rekla, to pravo sporočilo je tisto, ki te bo vabilo k temu, da stopiš v akcijo. Torej v teh časih zdaj, kakršnokoli že ta akcija je, ne, ne bo te peljalo nekam v en bubble, da se boš odmaknil nekam, ampak na nek način, pravim, če je ta akcija, da si v svojem socialnem okolju in poslušaš notranje signale, ki ti govorijo, ne vem, poskrbi za svoje telo, poskrbi za to, da je tvoja družina v dobrem feelingu, poskrbi za, mora biti, če zmoreš malo več, poskrbi za skupnost, poskrbi recimo za to, da ne vem, kje so ljudje v tvoji skupnosti, ali trpijo, ali ne trpijo. Mogoče nekdo se bo zdaj v teh časih, ker vidim, da svoje ljudje prebujajo tudi na druge načine, recimo, ne vem, bo nekdo začel brati te dokumente in te zgodbe, o katerih tudi mi dve malo zdaj pač pišejo, ne, in poskuša na nek način ustvariti tukaj spremembo. Mogoče se bo ljudje začeli bolj aktivirati v civilnih družbah in gledati, kaj se dogaja. Jaz mislim, da ta, recimo, ne vem, duhovnost, recimo, naj bi služila, po mojem, za to, da mi v bistvu uspemo utelesiti tudi v kolektivnem smislu ta novi svet. In to utelešanje, pravim, lahko za nekoga pomeni, ne vem, da gre v bivanjsko skupnost, se pravim, ne, milijon načinov, vse vidiš, da ves čas komunicira, ampak na nek način namen je v tem, da je človek kreativen ven iz tega centra, da in ne na nek način, tako bom rekla, omamljeno. Mogoče tukaj je ena taka, en trik, ne, v bistvu, ko so naše oči omamljene, ne, recimo, se včasih, recimo, prav prepoznavam, jo prav hecno, ker recimo prepoznavam na, kako, če jaz, če mene vprašam, se, kako jaz prepoznavam, jaz po očeh vidim. Recimo, po očeh prav vidiš ta fanatizem, ki se sicer skriva na en tak lušten način, pa naj bo recimo fanatizem vezan na konec koncev razne agende, v katere ljudje verjamajo in imajo skrajno nenavadne oči in mi sploh niso všeč, ker niso prisotne in vidim, da so to ljudje, ki jim je um bil dobesedno ukraden in jih tu nekdo kurkne. Ali pa guru, ki je sposoben na isti način ljudem posrkati um in pride spet tiste neke čudne odzemljene oči, v bistvu, ki niso tukaj, ne, ko ni individum, ni človek pred tabo, ampak je neka, ne, nekaj ni doma. Mogoče recimo na ta način, no, jaz prepoznavam to. Ja, da ne postane duhovnost kot druga, ne, pa da se duhovnost ne spoznava skozi neke posrednike, ampak tako, kot si rekla, ne, ti imaš sam svoj odnos s stvarnikom, ne, ne prek ene druge osebe, prek inštitucije ali pa prek nekih igračk oziroma pripomočkov. Pa še to bom rekla, veš kaj, recimo, tudi recimo, če... pride nekdo v stik z nekom, ki mora biti, ima že ta, recimo, ta poglobljen stik z bitjo. Tak človek ti lahko samo zrcali spomin na to notranjo bit. In ti lahko mogoče za trenutek posodi, kakršnikoli, recimo, ne, posodi mogoče izkustvo. Ampak, če bo pošten in če se mu ne bo seveda šlo za biznis, ne, iz tvojega lastnega trpljenja, če bo pošten, ti bo rekel, čakate zdaj delo. Čakate delo, da integriraš in ničesar ti ne morem obljubljati, ker ne vem, ne vem, kakšna pot ti je dana. Jaz lahko v bistvu samo... Pa kako pridno boš delal? Ja, ne vem, ne, to je v bistvu konec, kot so spet neka milost, danost, ne vem, ne, ampak v bistvu si, ne, mislim, da je pošteno to, da jaz pravim, jaz lahko prinesem neko nevrjetno dragoceno izkustvo, ki se mi zdi vredno ga deliti, ampak ga delim nekako tako, kot bi ga delili nekoč v starih časih ob tabornem ognju in si delimo te zgodbe kot pač med sabo enakimi. Ne? Torej, ne, in se cenimo in spoštujemo v tem in
pravi, ta nek guruizem. Mislim, pravi, meni že od začetka so šelasi po konci po pikici od banane. Ne? Recimo, ker to pomeni kaj? Nekdo pride, ti da svojo moč, ne? To jo imaš, ti imaš neko to mega izkušnjo, ampak s to močjo pride pa tudi seveda vsa teža in vse, kar nosijo ti ljudje v sebi in neko prelaganje odgovornosti v tvoje roke. Ne? In jaz sem vedno rekla, jaz nisem birgla, tle le ti vrnem nazaj, lahko ti pa pomagam, da pogledamo skupaj čez to šavje, ne, ker imam pač mogoče malce čistejši vid, da pogledam, mislim, čistejši ni pravi besed, ampak recimo, mogoče lažje sedim tele na veji in gledam notri v tvoje zgodbe, kot konec koncev nekdo, ki mu jaz zaupam in če se jaz nekje zgubim v mojem šavju, bom prosila za čisto isti vid. Poglej mi notri, ker jaz ne vidim, zdaj sem zaslepljena. Mislim, super, ja. Simple. Mm-hmm. Kako pa recimo ob vseh teh različicah zgodbe oziroma različnih nasprotujočih si informacijah, ki jih sprejemamo, kako se znajdeš v tej poplavi oziroma tem informacijskem kaosu, kako veš, kaj je resnična informacija, kaj ne, oziroma kakšne so te tvoje prakse, navade, vsakdanje? Ma ja, tako nekako, bom rekla, meni se zgodi, da se v neki zaženem, ne, in grem noter in takrat se moram v bistvu kar motivirati k temu, da se zemljim, ne, ker rečem, pusti zdaj, ne, recimo, ker, pač, ker se mi v enem trenutku se mi recimo izriše cela mreža, ne, vseh teh dogodkov, zgod, to rata en tak brainstorming, da z vesoljem, da je noro, ampak se takrat govorim, ok, za trenutek spusti, ne, pa zdaj vem, ali se vržem v severno morje in se prizemljim tam v tej slani vodi, ali, ne vem, grem z bosimi nogami nekam hoditi, samo zaradi tega, ali se dotikam nekega drevesa, ker recimo takrat na nek način prijedenih takih močnih premikov, na eni strani pravim, to se je zavest z umom, ne, in sočasno ne gre toliko za moj oseben um, ampak recimo jaz tukaj potujem že po kolektivnem umu in se sprehajam notri po tih kolektivnih žepkih, ne, mene me to zanima. In recimo, ko preveč informacij pogledam, potem pa pustim, absolutno pustim in grem samo v meditacijo. Zato, da se v bistvu lahko prebrbotajo stvari, ki imajo smisel, ki mi v bistvu potem, ne, se mi izriše ta slika podoba in istočasno še ena stvar sem opazila, ko recimo gremo noter v to, se ne hote se ujameš recimo v polarnosti, ne, ker te zavede, ne, recimo, ja, oni pa mi, pa oni pa mi, pa mi ne, pa oni ja. In tle recimo se jaz tudi večkrat rečem, vdihni, izdihni in poskušaj razumeti tudi drugo stran. Če tudi ti gre fulle živce in se misliš, so totalni zlobci, right? Pelje v meditacijo in probaj razumeti v bistvu, iz katere perspektive oni prihajajo. In potem spet, po sinkroniciteti se začne novi krok. In potem dobim nove knjige in v tem primeru recimo dobim njihove filozofe, avtorje in ljudi, ki so njim kot neko filozofsko, če hočeš, ne, nekaj pa spiritualno-filozofski okvir in te ljudi potem prebiram, da poskušam razumeti skozi njihovo zgodbo in pogled v bistvu, kaj se dogaja. Se spravim, tle jaz to vse prešejkam in potem pozabim vse. Vržem stran, zblišem, delit in naj v bistvu ostane samo tisto, kar resnično se mi zdi smiselno v tem brainstorming, da se postavi skupaj, pravim, z namenom, da se išče unity. In ne spet manipulativni unity, ampak v bistvu ta celovitost, ki, bom rekla, se ne ulovi notri v polarnost, mi oni, pravzaprav, to, kar oni hočejo. Ker verjamem, da kot kvantni kreatori, če se recimo zdaj ne, postavim v ta jezik, kot kvantni kreatori, ko ti to gledaš in v celi svoji esenci začutiš to enost, in poskušaš v bistvu vstopiti notri v polarnost in prinesti informacijo enosti in sočutja, potem se ta slika spremeni. To se pa vidi. In pravi, in časih res ni lahko, posebej, ko gledaš zlo od zla nad zlom, zlo za zlo. Pa vendar tudi to, ne, v nekem kontekstu igra neko igro za način. Torej se vedno preigrava ta neka pola. In če želim spoznati tega, moram spoznati tudi tega, če želim v bistvu razumeti od zgoraj, kaj se v tej dinamiki dogaja, zato da v bistvu se ta dinamika preraste. Ampak moram dopustiti obema, da se mi pokažeta, ne, v vsej svoji sliki.
tako kot je. Kako si pa dnevno, recimo, dovoliš, pač, kako omejuješ pač svoja družbena omrežja, pač to, ker smo vsi nekako šibki, a ne ranljivi? Ja, ja. Tako bom rekla, ko sem v teh raziskovanjih, takrat v bistvu glih ne, in nisem najbolj, mislim, je kar težko, ker recimo svet takrat si želiš tudi preko interneta in ne vem, informacije, to sam leti noter, takrat moram reči težko, da bi se omejevala, sicer pa v normalnih fazah svojega življenja, takrat v bistvu pa se zelo omejujem, no, tako, like, res probam delati na tem, da je ta škatica čim manj prisotna. Je mogoče zaradi tega, se pravim, ker sem v tujini in za čas korone v tujini je izkušnjava seveda veliko večja, ravno zaradi tega v bistvu, ker je tako specifično bilo to življenje, ne, da pač te zaprejo noter in takrat in se zavedam tudi tega, zakaj veliko ljudi bo po mojem totalnih odvisnikov od socialnih, od tega. Ja. Po tej koroni, zdaj, ker res, ja, je zelo so se agresivno ušunjali notri v našo realnost s tem, ampak je treba zdaj upozarjati spet nazaj, ne, vse mislim, da ljudje bo zdaj to zavrgli, čim bo življenje teklo naprej, jaz mislim, da mogoče celo se jim bo uprlo, to si želim. Torej, si pripravljena, da postaneš meta človek? Ne, malo za hec, ampak kako vidiš pač ta usiljevan scenarij digitalizacije iz svojega nizozemskega zornega kota? A nam bo uspelo se izmotati iz tega tehnološkega primeža? Jo, zgleda, da v bistvu nas kar dobro držijo, ne? Čisto bom rekla. Tle sem kar realna, tako da mislim, da kot vidim, kako je tukaj, ne? So ljudje se zelo dobro navadili na to in način, kako v bistvu jim je ponujeno, skozi igro, skozi nek način, kot da so vsi neki otroci, right, nekaj. Na eni strani opažam eno močno infantilizacijo, torej v bistvu neko regresijo, ne, komunicira se vsega otročki, gremo biti vsi otroci. Mislim, kot da bi se res, vse imajo to, behavior science na svoji strani točno vejo, kateri del v nas nagovarjajo. In nagovarjajo tisti otroški del nas, mogoče, ki se ni uspel izživeti. In ne, vsemi koncami, srčki, blablabla, ne, v bistvu temu se v angleščini reče gamification in na ta način, ne, da ti pride pod kožo. Tako da recimo jaz tukaj vidim, ne, tudi recimo starejši ljudje, to so že vsi na online-ih, ne, tako kar se tiče bank, pošte recimo, se že usmerja, da ni tako kot pri nas, recimo, ki boš lahko na pošto kratko posod, ampak kot bi se nekako že vse pripravljalo na to Amazonovo dron realnost, ki bo nam bojo droni nosili stvari, recimo ljudje si že opremljajo stanovanja z temi raznimi pametnimi gadžeti in to je v bistvu tle čisto normalno, Google Nesti zastojn, kjerkoli greš, kamorkoli greš, to je vse zastojn, na avtobuse, ko greš, recimo za kamero, spremljajo kamer v zadnjih 2 letih milijardo, in seveda tudi že prav zanimivo, kako se tukaj pozicionira močno ta informacija, ne, in sicer, kam pa zaskrivati, ja, ne, vse, pa, to je pa že čisto tele noter, ne, čim omeniš, recimo, ja, da mogoče pa nikoli, ne, kam pa zaskrivati, pesona, ja, pa če nimaš nič zaskrivati, kakšen life pa imaš, ne. A mi da jaz rečem na to? Ko pravijo, se ponavadi rečejo, se itak že vse snemajo, ne, pa jaz rečem, ampak sej tudi roparji dejansko lahko v kjerokoli ključavnico odrejo, ne, dajmo pa puščati odprta, ne, ne, to pa ne. Sej konec koncev tudi se mi zdi, da mogoče v to smer tudi oni grejo, ne, tako kaj se recimo vidim, kako želijo to nekako narediti, ne, da bi imeli, bom rekel tako, da imam jaz dnevno sobo čez dan, ne, in se lahko v mojo dnevno sobo med tem, ne vem, tukaj izvajajo sestanki, ne, tako da v bistvu oni grejo v to smer, ne, da bi v bistvu te mlade je na nek način pripričali, ne, da zaradi tega, ker so pač nepremičnije tako neverjetno drage, ne, da v bistvu gremo se vse deliti, ne, ta community, za moje pojme, v bistvu community zelo zlagan uvid na stvari, ker recimo tudi to, da se spomnim, ko sem prišla že pred 20 leti na Nizozemsko, meni od tlele pognalo ven tako, da sem v enem mestu sem zbežala domov. In takrat je prav zanimivo, jaz sem takrat govorila, ma kot da sem prišla v nek, ne vem, ti ljudje so roboti, jaz 20 let nazaj govorim. In potem s časom, recimo, se znova karma poskrbi, da se znajdem znovu tukaj in potem berem jaz Huxley Brave New World, ne, in si reče, wow, čakaj malo, ne. In začenjem v bistvu prepoznavati to neko subkulturo, v bistvu neke
namišljene prijaznosti, nekako se ne govori o nekih emocijah, predvsem mehanicistično vse skupaj nastavljeno. Tehnokracija pravi, tle je njim to normalno, to so oni prevzeli. In navzven skleda vse v resnici normalno, če nisi pač mogoče tako čuječ opozovalec, kot sem sama in tako neverjetno. Prijatelj ljubitelj življenja, živosti in človečnosti. No? Ampak ljudem pravim, oni so se tle navadili, to laufa, to kar gre. In, ne vem, jaz mislim, da tlele njihove, pač te, sej, so ljudje, ki se zdaj upirajo, ki so v bistvu začeli razumevati v bistvu, kjer v smer to se skupaj gre, sam jih je manj. Jaz mislim, da velika večina ima že ugrabljen um. Resnično, ugrabljen um. Njim je uno, polini ne imaš podpora, sistem bo poskrbel za nas, ta skrb zaenkrat skrbi dobro, ne, plačujejo davke, ker norce, ampak to je njim vse ok, ker pač, ne, vse pač je v redu, ja, imamo dovolj. Mm. Ja, zaenkrat na leto na počitnice, pa enkrat smučati je, ne. Ja. In kaj bi recimo rekla za konc, ne, kaj bi recimo človek potreboval, da bi recimo postal opolnomočen, da bi sam svoj um nazaj potegnil, da bi okrepil svojo bita. Ne? Rekla si, da se sama prizemljuješ. Verjetno nekaj smo že vmes povedle. Mislim, mogoče zavest o tem, da to že imamo. To recimo se mi zdi izjemno pomembno. Ne? Da to v bistvu ni, če sem zdaj zelo filozofska, da v bistvu to stanje, kar mi že smo. In iz tega stanja, ne, da v bistvu, da si ne naredimo recimo neke poti, da nekam moramo iti, ko že s tem se oddaljujemo iz svojega biti, ne, ko imamo to idejo v umu, da nekam moramo hoditi. In ojačati mogoče to si pravim s takimi dialogi, da se pogovarjamo, da se spominjamo, da beremo recimo avtorje, ki so imeli to izkušnjo, da poskušamo recimo, se pravim, tisti, ki imamo to izkušnjo, narediti vse, kar je v naši moči, da čim več ljudi to sliši, iz različnih koncev in to ponavljati in ponavljati in ponavljati. Ne? Dokar v bistvu se notranje ne ojača dovolj ta zavest v tej biti. Ne? Se vidim, da to vse dogaja. Vse dogaja, sam pač, ker se gre, kot smo prej rekli, ne, na nek način se gre za, na eni strani boj za naše ume, ne? Torej oni v bistvu poskušajo na nek način si prisvajati naš um, na drugi strani v bistvu je pa ta neodvoljiva naša narava biti, ki je tam, kjer je. Ne? In jaz jo slišim in ona bije neverjetno močno in to jo doni, no? To je prosto tako besedo se izražam, ono doni in nas kliče v bistvu k sebi. Tako da, mislim, ja, imamo vse na voljo, da slišimo, če tako bom rekla. Vse bo tukaj na dlani. Je na dosegu. Kje si pa ti na dosegu, s čem se ukvarjaš, kako lahko ljudem še kaj, pač, če bi kdo rabil še kaj konkretno, da mu pomagaš, kako mu lahko pomagaš, pa kje te najde? Načeloma mislim, da na internetni strani skripe, ki si, pa na Facebooku, no, v bistvu sem pod Tjaši Artni knjibe. Delam individualno z ljudmi, no, tako da jim v bistvu pomagam, da malce te bolečine v umu, da malo to šavje čistimo, s tem namenom v bistvu, da se telo, da se človek utelesi, da je tukaj in sedaj bolj svoj. Delam pa tudi v bistvu preko online, no, v bistvu imam kakšne delavnice, pač ta prostor, kjer se mi zdaj pogovarjava, recimo delamo na tem, da se to donenje prenaša. Recimo v zadnjem obdobju sem celo videla, da v bistvu se mi zelo močno prebuje tudi zvok, tako da mora biti celo kaj posnamem v tem smislu, da v bistvu pretvorim ta zvok iz tega, z te biti, da na ta način v bistvu probam narediti nekaj iz tega vedno, da se doseže čim več ljudi, ker se mi zdi, pa seveda tudi pisanje, no, stvari, mislim, da prejeli ste, zdaj sem rabila nekaj časa, no, da sem res razumela vse, kar se dogaja, ja. Ne, tako da, zato da v bistvu spet, da pride prava informacija ven, da ne pride neki detached from reality, ne, govorim jaz o neki, ne vem, biti in nisi pa v bistvu umeščen v prostor, v katerem ustvarjaš, tako da sem se vzela pod te res dve leti, da res razumem, berem, in mora biti pravim, se rodi še kakšna nova zgodba, skozi katero bom dodala svoj kamenček spet v ta mozaik. O, super, super. Ja, ful sem vesela, da pač te imamo, no, mislim, čeprav si malo na drugih koncih,
Super, da tako temeljito pristopaš, tako raziskovalno, zgleda, vse tvoje novinarske korenine niso bile za mano. tako da, ja, v veselje mi je bilo klepetati s tabo, pa se vidva itak, še kakšno rečeva. Še kakšno. Se moram sad tako da rečem, ko se govori o temeljitosti. Ne? Recimo, zdaj imam tele na računalnik, imam na knjigah. Ne, in v bistvu imam cel tutti frutti knjig, ne, od Trstenjaka do v bistvu, ne vem, Spiritual Emergency Growth do Karla Gržana, tako ne, ni da ni kaj nikle, kaj se ne znajde vse v tem polju. To je večer raziskovanje v bistvu in to neke, jaz bom tako rekla, prelivanje džusov, no, tako, teh sokov življenjskih na ta način, da, ja, da se opominjamo en drugega, no, na to, kako pomembno je biti človek. Mi je pa všeč, no, ker sva tako kdaj vmes na vezi, pa mi v bistvu vedno daš vedeti, ne, da pač vsem, tudi če pač padeš not, ker imaš tudi to strast do raziskovanja, da se vsem znaš tudi ustaviti, pa da je treba iti v naravo, a ne, da v bistvu treba ti vzeti čas tudi za ta gojenje odnosa z stvarnikom. Ne. Ja. Nujno, ker če ne se pravi, če ne nas lahko um, je, um je tudi, tako bi rekla, zelo pade na resonance. In v bistvu te frekvence misli, ne, lahko postane zelo glasne, ne, in vplivajo pol tudi na telo. Se pravi, sem že tako občutljiva, da mi telo samo reče, time out, ne, spusti vse, nič je treba držati, ker tudi le mogoče se marsikdo zbega, ne, ko misli, da mora neke informacije držati, da ne bi slučajno mu kaj ušlo. Izdih, spusti, vse bo prišlo, kar mora, pa spusti, tudi svojih ramen spusti, ne reševati sveta. Naredi tisti del, ki ga zmoreš, ne pa s tem sindromu v bistvu heroja, nekako, ker ga imam tudi sama zelo močnega, ne, hočem rešiti svet, vdih, izdih, relax, dosti nas je. Točno to, ja, da pride potem čez tebe, da se prefiltrira tist, kar je pač na tvoj način. Ne? Tako, in kar je koristno za vse, ne pa mogoče pravim za en del moje ločenosti. To se mi zdi pomembno. Ja, ne, vsak imamo svoj zorni kot, ne, vsak smo svoja ta... kako se že reče, v te sveti geometriji, ne vem, pač ta delček, no, fraktal. Super. Ja, hvala, Tjaši. Ti jo gledali. Z veseljem. Čau. Čau, maham.